Resnično! Z letom 2014 bo Vseslovensko združenje malih delničarjev stopilo v 9. leto institucionalnega delovanja. Ponosni smo, da nam je uspelo učinkovito in celovito organizirati skrb za pravice in interese malih delničarjev v številnih gospodarskih družbah ter Republiki Sloveniji nasploh. Postali smo kredibilen in upoštevan sogovornik, tako pri pripravi področne zakonodaje ter pri sprejemanju odločitev o prihodnosti marsikatere gospodarske družbe, kakor tudi v širšem, družbenem, evropskem in mednarodnem kontekstu. Po organizaciji največjega srečanja investitorjev v svetovnem merilu, ob investitorski konferenci in sejmu Investo Expo v Ljubljani sta mednarodna programa Vseslovenskega združenja malih delničarjev Investo Slovenija in International Investors Network še stopnjevala prizadevanja v mednarodnem poslovnem in investitorskem prostoru ter samo v letu 2013 poskrbela za uspešne predstavitve podjetij, institucij in investicijskih projektov v Astani, Almatiju, Bakuju, Bledu, Bruslju, Buffalu, Bukarešti, Cape Townu, Dubaju, Dunaju, Kijevu, Ljubljani, Madridu, Minsku, Moskvi, New Deliju, Tokiju, Torontu in Zagrebu. Vse to v tesnem sodelovanju z mednarodnimi partnerji, Svetovno federacijo investitorjev, Evropsko mrežo poslovnih angelov, Mednarodno mrežo Knowledge Economy Network, Evropsko federacijo uporabnikov finančnih storitev, Mednarodnim centrom za promocijo podjetništva, Luksemburškim združenjem finančnih in kapitalskih skladov, Evropskim združenjem izdajateljev vrednostnih papirjev, Mednarodno mrežo pravnih pisarn in kar 57 nacionalnimi združenji delničarjev in investitorjev ter Ministrstvom za zunanje zadeve, Javno agencijo Spirit in Gospodarsko zbornico Slovenije. In kakor smo doslej pokončno, pogosto v neprijaznih razmerah, ob številnih pritiskih ter brez kakršnihkoli javnih ali proračunskih sredstev, uspeli vzpostaviti upoštevano institucijo, bomo začrtenim ciljem in poslanstvu sledili še naprej. VZMD bo še naprej vse bolj učinkovito ščitil interese malih delničarjev in vlagateljev, skrbel za uravnoteženje procesov in odločanje v gospodarskih družbah, prispeval k izboljšanju razmer na kapitalskem trgu ter ne nazadnje ugodnejšemu ekonomskemu položaju posameznika in družbe.